Primož, smo na predstavitvi reprezentance. Matej Mohorič je naredil tako lep uvod, da se je zdel, da je kar malo nerodno, v kakšno vlogo te postavil, ampak ti se sam zavedaš, da bo tako tudi na cesti. Ja, reče, se je že Matej vse povedal. Kaj ne rečemo, jaz sem tako prosil dodavno, nisem sam jaz, se mi zdi vsi fantje, smo poskrbeli za to konc koncu, da nas je tudi 8 nastopali, da smo svetovnem prvenstvu in predvsem je raz sem to rekel, ne, da zelo dobra ekipa smo, vsi veliki prijatelji in lepo je, ne, in zakaj ne, pač gremo še tja, naredimo svoje in ja, sigurno bomo na koncu se izozgovorili. Primož, kolikor spremljam, si že nekaj časa zelo osredotočen na to svetovno prvenstvo. Od ogleda trase, dvigovanja forme, te še kaj trema oziroma se osredotočaš verjetno samo na se? Ja, res je, pač se ogledali smo si trase že od starta maja, potem je bila še bolj sigurno v sprednji tur, v tistem delu priprava na sam tur, potem ja, tur za nami, spet počitek, ker sredotočenje na svetovno prvenstvo. Tak je čisto, nekaj dela me se čaka, se pravi 13 dni še je, dirk nimam kar nekaj zelo, zelo intenzivnih kilometrov bom še naredil, ne, in ja, samo poskušal čim bolje pripraviti na ta dan 30. septembra. Matej pravi, da je po tvojih besedah proga izjemno težka, takih klancev tudi Matej na Gorenjskem nima. To pomeni, da boš več ali manj, bo treba biti osredotočen bolj nase kot na tekmice, kar je tudi ena od začinnosti enodnevnih dirk. Ja, res je, pač svetovno prvenstvo kot svetovno prvenstvo. Trasa daleč najtežja se mi zdi od zadnjih nekaj let. Tudi za me na nek način nek sigurno velik izziv enodnevna dirka. Vsi vemo, da sem ja, specialist, bom rekel, dirkam vedno etapne dirke in to je še na moje ja, druga dirka na svetovnem prvenstvu, lani je bila prva, da se smo vozil, tako da nimam nekih prav posebnih izkušenj, sigurno ne, ampak kaj se čem že sedaj se v bistvu premenovati s temi stvarmi, katerimi je prezvezene, kar je oziroma na kar lahko usmeram svoj fokus in na svojo pripravljenost in sigurno to bom poskušal postoriti, tudi so ekipo, ki jo bom imel okrog sebe, s katero gremo tja, ja, samo Nehvaležno je sicer omenjati imena Sagan, Alaphilippe, kakšna besedica o tem spremljaš, ja, kaj delajo? Ja, res je, čist, kak bi rekel, čist neumno je, da se daje razmišljati sploh o tem in še s tem nekako poskušam sebe obremenjevati. Vse tako sem že rekel, čez glavo imam že problemo sam s seboj, čez glavo imam že svojih treningov in tu poskušam usmeriti svoj fokus, svojo energijo in tu narediti svoj maksimum, tako da ja, sigurno bom potem tudi vse ostalo, bomo pa videli, ne, kak se bo odvijal, če pač si prvi, si peti, deseti, petnajsti, tristi, ni važno, stisneš roko boljšim in ja, greš naprej. Primož, srečno. Hvala.